Poletje je, vroče je in čas je, da razkrijem nekaj trikov, kako ohranjamo svežino v teh poletnih vročih dneh. Počakajte, takoj pokažem. Po nakupu živila čim hitreje pripeljemo oziroma prinesemo domov in jih čim manj časa zadržujemo v vročih vozilih. Tako bomo poskrbeli že za en majčkan delček, da ohranimo njihovo svežino še dlje časa. In predvsem je bistveno, kje in kako jih shranjujemo. Pa kar začnimo. Tole pa moram priznati. Še nedolgo nazaj sem bila prepričana, da je kumare treba nujno shranjevati v hladilniku. Ampak temu ni tako. V hladilniku kumare shranjujemo nekje do 3 dni, seveda jih čim prej poskušamo pojesti, naribati oziroma uporabiti v eni od jedi, ali pa jih shranjujemo zunaj, na pultu, lahko na sobni temperaturi, nekje na senčnem delu naše kuhinje. Me zanima, če ste vi vedeli za ta trik. Trenutno sicer ni grozdja še v Sloveniji, ampak ko bo jeseni, imejte v mislih, da ga ne splakujemo, preden ga hranimo v hladilniku. Najbolje je, da ga hranimo v hladilniku, ampak pozor, ne ga prej splakovati pod vodo, ker s tem lahko spodbudimo, da se razvije ples. Jaz najraje nakupujem sadje, zelenjavo in vse te stvari v svoje vrečke, ki jih prinesem sabo. In takole jih lepo prestavim. In kaj se zgodi? Vrečko lahko uporabim pri naslednjem nakupu, jo shranim za to namenjeno mesto. Slive v tem primeru pa, če so trde, še hranim na pultu, torej nekje na sobni temperaturi, seveda ne izpostavljene soncu. Ko pa so mehkejše na otip, pa jih prestavim v hladilnik zato, da bojo zdržale še dlje in bodo pač še dlje sveže. Poleti je obilje borovnic, jagod, malin in drugega jagodičevja. Ampak pozor, vso to jagodičevje hitro izgubi svoj svež okus. Zato bodimo pozorni in dosledni, da ga hranimo v hladilniku. In seveda, da nakupimo toliko živil, koliko jih dejansko potrebujemo oziroma jih imamo namen porabiti. Če pa nam ne bo uspelo porabiti, pa dajmo to uporabiti v različnih jedeh ali pa to jagodičevje lahko zamrznemo. Jaz osebno najraje zamrznem kar v kozarčkih, v steklenih kozarčkih, ki jih imam od prejšnjih nakupov. Seveda teh kozarčkov ne napolnimo do vrha, ampak pustimo nekje četrtino prostora na vrhu, zato da kozarček seveda ne bo eksplodiral v našem zamrzovalniku. Ste tudi vi kdaj shranjevali v steklenih kozarčkih? Dejte mi napisati svoje izkušnje spodaj, ker me zanima, kako se je pa vam obneslo shranjevanje oziroma zamrzovanje različnih jedi v steklenih kozarcih. Pri jabolkih sem je še posebej pozorna, da jih shranjujem nekje druge. Torej, daleč od drugega sadja in zelenjave, ker pospešuje gnitje. Torej, shranjujte ga nekje druge, kot shranjujete recimo paradižnik, ker jabolko oziroma plin, ki ga oddaja, pospešuje zorenje oziroma gnitje drugih sadežev in zelenjave. Najbolje, da ga shranite nekam na hladno, morda v temo, če imate to možnost, in se osvežite z njim, kadar vam zapaše. Paradižnik večkrat rada poudarim, da ga shranjujemo v kuhinji na sobni temperaturi, lahko je to na pultu, in ga ne shranjujemo v hladilniku, ker tam izgubi svojo aromo in svoj zelo, zelo dober okus. Tako da, če opazite, da ga imate preveč, pa ga uporabite čim prej oziroma ga lahko tudi vložite ali naredite svoje omake. Poleti se najraje osvežim s svežim sadjem in zelenjavo, priznam, z veseljem pojem tudi kumare, kar tako, in pa tudi borovnice so letos postale en tak hit, eno izmed mojih ljubših sadij. Kaj pa vaše, katero je vaše najljubše sadje? Dajte mi napisati spodaj, mi se pogledamo spet naslednjič v Bolje za okolje. Uživajte, imejte čudovit dan in se vidimo prihodnjič. Čau, čau!